Lepo pozdravljeni. No, poleg različnih festivalov je na Koroškem v zadnjih tednih odmevala okužba salmonelo. Z njo se je, kot so poročali različni mediji, okužilo kar 42 ljudi in skupno jim je bilo zgolj to, da so jedli v restavraciji Salun. No, zato ne čudi, da je bila ravno včeraj v Salunu sklicana tudi novinarska konferenca, s katero so želeli predočiti realno stanje. Poglejmo najprej izjavo. Tako, ponedeljek so bile tudi tukaj vse možne inšpekcije, odpravili smo vse nepravilnosti, ki smo jih morali. Torej, vsi, ki so se zdravili v bolnišnici, so bili očitno pač oboleli zaradi našega fekalnega onesnaženja vode in tudi to smo odpravili. Sedaj smo priklopljeni na javni vodovod Slovengradec in v bistvu je tudi vir pitne vode zamenjen. Tako, odpravili smo vse pomankljivosti, zdaj točno jih ne bomo naštevali, so pa odpravljeni, ker drugače ne bi morali odpreti lokala. Salmonela pri vas uradno ni bila odkrita. Kako potem komentirate, se pravi, navedbe inšpektorjev, ki še vedno trdijo, ne, da je bil izvor tukaj glede na število okuženih? Ste se kaj pogovarjali, kako je potem lahko prišlo do tega? Izvor naj bi bil tukaj samo zaradi tega, ker so oboleli, se prehranjevali pri nas in so potem se morali zdraviti v bolnišnici, ampak pri nas je bila najdena torej samo bakterija v vodi, torej fekalno onesnaženih dveh kuhinjskih površin, kar sedaj pač več ni in mi ne moremo narediti kaj več, niti nimamo drugih informacij, vse kar pa vsa dovoljenja, vse kar je bilo pač navedeno, da pri nas ni bilo urejeno, imate tudi dokaze in lahko si tudi jih poslikate, pogledate, za vse javno so odprti vsi dokazi in vsi rezultati nacionalnega laboratorija iz Maribora, torej za zdravje, okolje in hrano. Danes na kuhinje ne dovolite posneti, da bi se lahko prepričali, zakaj tako? Zato, ker se pripravljamo torej na jutri, kuhinja mora biti razkužena, pripravljena za kuho za vse naše cenjene goste, ki pridajo jutri in če zdaj spustim vas vse noter, ne, bomo morali spet ponovno vse očistiti, vse razkužiti in mislim, da to ni smiselno. Bo pa kuhinja odprta, tudi če sedaj pogledate, kuhinja je ves čas odprta za goste. Gosti, ki hodijo, ne vem, sanitarje, imajo ves čas pregled nad kuharje, tudi odprta je na tak način, da imamo veliko oken, torej ves čas je razviden postopek kuharjev, postopek kuhe, torej nič ne skrivamo. No. Vsem skupaj nam je zelo žal, mi smo odpravili, kot sem že rekla, čisto vse, kar smo morali in samo to vam lahko rečem. Tudi lastnikom, po celotni ekipi restauracije Salun je res resnično žal, da so se pri nas okužili, mi smo odpravili, kar smo morali in upamo, da se vrnete k nam. Hvala. Torej, če povzamem, iz dokumentov je razvidno, da je bil vzrok težav onesnažen vodni vir, ki pa je bil posledica vseh teh padavin. Salmonele namreč v restavraciji niso odkrili. In od danes dalje Salun ponovno odpira svoja vrata. Le še 3 dnevi nas ločijo od pričetka pouka in si tisti, ki imamo šoloobvezne otroke, vemo, da je naše brezplačno šolstvo na dobri poti, da postane privilegij bogatih. Ampak to je druga zgodba. No, tokrat sem tako na prvi osnovni šoli v Slovengradcu, kot v drugi osnovni šoli v Slovengradcu poizvedovala, kako je z prvim šolskim dnem, torej kdaj otroke pripeljemo v šolo, kako je z malicami in nenazadnje tudi s prevozi in jutranjim ter popoldanskim varstvom. Prisluhnimo ravnateljici druge osnovne šole in pomočnici ravnatelji prve osnovne šole, seveda obe v Slovengradcu. Prvošolčki pridejo v šolo 1. septembra. Na centralni šoli, na drugi osnovni šoli v Slovengradcu imamo sprejem prvošolčkov ob 4. Na osnovni šoli Pameče Troble, naši podružnici pa ob 5. Med 2. in 9. razredom, kdaj otroci pridejo v šolo? Otroci od 2. do 9. razreda pričnejo prvi šolski dan, torej 1. septembra v ponedeljek. Ob 8.20 sprejem se bo zgodil v amfiteatru, tako kot vsako leto, v primeru slabega vremena pa v avli šole. Seveda 1. septembra imamo malico organizirano in kosilo, zjutraj bodo učiteljice pobrale prijave, vse nadaljne šolske dneve pa seveda po prijavah, ki jih bojo starši vdali v prvem tednu pouka. Potem podaljšano bivanje normalno poteka, trajalo bo do 4. ure, do 4. popovdne.
In pa seveda tudi jutranje varstvo bomo ponudili staršem našim učencem na prvi šolski dan ob 6. zjutraj, vse nadaljne dneve pa po prijavah. Enako kot za centralno šolo, drugo osnovno šolo Slovenj Gradcu, velja za našo podružnično šolo Pameče Troblje. V ponedeljek, 1. septembra, na prvi šolski dan že nestrpno pričakujemo učence in pa učenke prve osnovne šole Slovenj Gradec in pa podružnične šole Sele Vrhe, kot tudi bodoče prvošolce in pa njihove starše. Za učence od 2. do 9. razreda prve osnovne šole Slovenj Gradec in učence od 2. do 6. razreda podružnične šole Sele Vrhe se bo pouk začel ob 8.15 uri. Na prvi osnovni šoli Slovenj Gradec se učenci od 2. do 4. razreda zberete pred hodom A, učenci od 5. do 9. razreda pa se zberete pred hodom B. Da boste lažje pričakali začetek prvega šolskega dne, bomo dan začeli z glasbo, ki bomo začeli vrteti približno ob 8. zjutraj. V šolo bo učence povabila ravnateljica, pričakali vas bodo pa tudi bodoči razredniki in pa sorazredniki. Učenci od 6. do 9. razreda boste prvi dve uri preživeli z razredniki, potem pa sledi pouk po urniku, ki ga boste seveda dobili v ponedeljek. V ponedeljek boste vsi učenci imeli 4 ure pouka. Pouk se bo tako končal do 11.45. Organizirali bomo tudi seveda šolske privoze s pričetkom ob 12.10. Vozni red privozov za prvi šolski dan si lahko ogledate na naši šolski spletni strani. V ponedeljek pa bodo učenci dobili tudi vozni red za vse nadaljne dneve. Vozni red bo seveda tudi na naši spletni strani. Malica bo na prvi šolski dan organizirana za vse učence, kosila pa na ta dan ne bo. Že prvi šolski dan bomo začeli z jutranjem varstvom o 5:30 zjutraj in potem bomo imeli tudi oddelek podaljšanega bivanja do 4 popoldan. Ker ta dan ne bo kosila, bomo za učence, ki bodo ostali v podaljšanem bivanju, organizirali minimalico. Bodoči prvošolčki ste skupaj z svojimi starši vabljeni na prvo osnovno šolo Slovenj Gradec ob 10.30. Pričakale vas bodo razredničarke in pa vzgojiteljice. Kot se za prvi šolski dan spodobi, vas bo seveda čakalo tudi majhno presenečenje. In ker je to za vas poseben dan, seveda ne potrebujete še šolske torbe. Kar pa seveda ne velja za vse ostale učence od 2. do 9. razreda. Vi pa morate s seboj prinesti pisalo, beležnico in copate. Učenci od 2. do 5. razreda pa lahko prinesete s seboj že tudi delovne zvezke. Kar se pa tiče naše podružnične šole Sele Vrhe, so vse informacije enake kot za matično šolo. Učenci začnete s poukom ob 8.15, edina sprememba je pri odvozih. Pri vas se bojo odvozi začeli že ob 12. uri. Vse ostale informacije, glede privozov in samega začetka, imate na naši šolski spletni strani. Sprememba je tudi pri jutranjem varstvu. Tudi tu bomo imeli jutranje varstvo, vendar s pričetkom ob 6:30 zjutraj in pa podaljšano bivanje do 4:30. Bodoče prvošolce, naše podružnične šole in pa njihove starše povabimo na svečan sprejem ob 9.15. Pričakala vas bo ravnateljica prve osnovne šole, učiteljice in pa tudi vzgojiteljica. Vsi delavci prve osnovne šole Slovenj Gradec in podružnične šole Sele Vrhe vam želimo prijeten preostanek počitniških dni, v ponedeljek 1. septembra pa uspešen in prijeten začetek novega šolskega leta. No, iz šole pa v knjižnico se je ravno poletje ponorenil skozi vse leto čas za branje. Ali korosci beremo, pa mi je zaupala Draga Ropič, knjižničarka v knjižnici Ksavrja Meška. Ja, med poletjem je pač tako, v knjižnico zahajajo pravzaprav vsi, od najmlajših do najstarejših. A ne? Je pa res, da sploh med starejšimi je poleti veliko več povpraševanja po lahkotnejši literaturi, po romanih, takih družbenih romanih, kriminalkah, tudi kaj zgodovinskega. Mogoče tako na hitro omenim, da se pač nekako več posega po erotični vsebini, sploh zdaj v tem zadnjem letu so te bum uspešnice 50 odtenkov sive, Predana, Zapelji me, potem ljubezenske romance, Dan Brown med kriminalkami, tudi Agatha Christie, večno aktualna. Biografije tudi kar precej Messi, Ronaldo, Beckham, Kavaca, a ne, to je še pač vedno ves čas tako rezervirana knjiga. Najmlajši pač seveda to počitniško branje, tisto, kar ni potrebno za domače branje, a ne, tako da si malo privoščijo za svojo dušo.
To, manj pa seveda strokovne literature, študijske, tudi ne tako veliko. Ja, s tem je tako, beremo Slovengračani, a ne, mi imamo pravzaprav obisk nam, bom rekla, mogoče malo upada, medtem ko sama izposoja ne, da bi je pač potem med tistimi bravci, ki so, mogoče malo več berejo. Seveda pogrešamo predvsem ne vem, obisk ravno teh uporabnikov nekako po srednji šoli pa tja do 40. leta. Ne? Tu je nekako najmanjši odziv. Mogoče je to pač razlog za to, da pač se nekako ljudje takrat posvečajo študijski literaturi, potem pa družini in tem stvarem. Pravzaprav s temi dejavnostmi štartamo tako za res oktobra, če začnem kar pri najmlajših, a ne, spet se začenjajo to ustaljeno, kot so to vrtec na obisku, to, kar dnevno prihajajo, tudi osnovne šole, bibliopedagoške ure, te imamo ves čas, za najmlajše, potem osnovno šolo pridejo na vrsto vsi razredi, prav tako srednje šolci, kjer jih pač izobražujemo z opakom, kobisom in sicer v knjižnici na splošno. Sicer pa letošnjo leto zaznamuje Meškovo leto pri nas, a ne, je obletnica, 140. obletnica rojstva in 50. smrti in tako bo osrednja prireditev nekje v začetku novembra. To bo pač en tak spominski večer, posvečen Mešku. Ob tem bomo otvorili stalno razstavo, ki bo potem ves čas v naši knjižnici o življenju in delu Ksaverja Meška. Pa v okviru tega se potem spet pripravljajo posebne bibliopedagoške ure skozi vse leto za osnovno šolce in srednje šolce. Z oktobrom štartamo tudi že s peto sezono bralne značke za odrasle. To je en projekt, na katerega smo pravzaprav zelo ponosni. Saj smo kar v samem vrhu Slovencev, ne, kar preko 80 ljudi, moram posebej pohvaliti ženske, a ne, bere z nami. Je pa ta projekt nekako v okviru Koroške, čeprav vsaka knjižnica to za sebe prireja in ta projekt poteka povsod posebej, pa pač pa pod motom Korošci pa bukve beremo, a ne, in to je tudi en tak zelo uspešen projekt. Potem pa seveda literarni večeri, potopisna predavanja, razna predavanja na teme, pač hortikulture, zdravja, pač kar je aktualnega. Imamo pa seveda tudi še ostalo delo s ciljnimi skupinami, tako da se nekako s kolegico ukvarjava predvsem še z skupinami, kot so dom starostnikov, gremo tudi tja, imamo tam svoje programe, potem Ozara prihaja k nam, Pumovci prihajajo, tudi Moci zgdaj, tako da skratka to je tisto, kar nekako ustaljeno, pravzaprav tudi deluje ves čas pri nas. No, kot ste brško ne opazili pri posnetkih, je knjižnica vendarle pridobila prostore sosednega lokala, kjer naj bi bil že jeseni, torej nov oddelek in sicer videoglasbeni oddelek. Ob koncu pa še v Koroški pokrajinski muzej, prav tako v Slovengradcu, ki v letošnjem šolskem letu pripravlja oziroma pokriva prenekater otroški dogodek. Vse nam bo zaupala Anja Mihalič. Koroški pokrajinski muzej v letošnjem šolskem letu ponuja kar precej aktivnosti za otroke v obliki delavnic. V bistvu začeli bomo pa že kar 6. septembra, to je v soboto ob 10. uri, bo v muzejskih prostorih delavnica z naslovom 500 let star lonček. In na tej delavnici bodo otroci izvedeli, kaj je to arheologija, kaj je arheolog in kaj dela, ter se tudi v bistvu preizkusili v tem delu. Ogledali si bomo tudi zbirko 20 let urbane arheologije v Slovengradcu in se na podlagi predmetov in pa najd tudi poučili, kakšno pa je bilo življenje meščanov v našem mestu. Izdelali bomo tudi en tak čisto poseben srednjeveški lonček. Tako da bi izkoristila zdaj priložnost in povabila v bistvu vse otroke, ki ste radovedni, ki vas zanima preteklost, zgodovina in ki radi ustvarjate, da se mi pridružite. Vsekakor pa vabljeni tudi starši. Zdaj delavnica, ne, pa traja približno uro in pol.
in je namenjena torej otrokom od 5. pa do 12. leta. V bistvu lahko pridete tudi mlajši v spremstvu staršev, veseli bomo pa tudi starejših. Na koncu pa le še srečno in seveda izkoristite vse tiste tople, sončne dni, ki se nam menda obetajo. Srečno, kot rečeno.